Dobar dan, lepo zdrav vsem skupaj. Se je z današnjim dnem začela zadnja tretjina spopada z epidemijo. Računamo, da bo 100% uspešna. Če tega cepiva ne bi bilo, bi po dosedanjih projekcijah, ob vseh dosedanjih ukrepih zaprtja in omejevanja javnega življenja iz epidemije v Sloveniji šli šele tam nekje aprila. Hkrati pa ne bi imeli nobenih garancij, da se ne bo ponovila. Pred nami je torej nek čas, ko je luč na koncu tunela vse močnejša. Hkrati pa tudi zelo občutljiv čas, ko je mogoče ponekod težje biti previden, ker marsikdo že misli, da zdaj je pa že vse končano. Ni še vse končano. Vemo pa približno, kdaj bomo zmagali, do takrat pa je treba ohraniti trezno glavo, kombinirati nove možnosti, ki jih prinaša cepivo, ker je mogoče s hitrimi testi omogočati saj delne sprostitve po novem letu in žal kombinirati tudi ukrepe, ki smo jih za zaustavljanje epidemije poznali doslej. Zdaj, prihod cepiva v Slovenijo, v Evropo, pravzaprav v enaki količini v vse članice Evropske unije, ne glede na velikost v tej prvi fazi, je prvič velik uspeh zahodne znanosti. Poleg tega pa je to tudi dokaz razlogov za obstoj, potrditve razlogov za obstoj Evropske unije. Delitev cepiva, roki, celotna logistika je bila usklajena na zadnji seji Evropskega sveta in sem vesel, da se ta dogovor spoštuje. Cepivo, ki je prišlo, je šele prva pošiljka. V naslednjih tednih bomo v Slovenijo dobili nekaj čez 16.000 odmerkov vsak teden. Zdaj, prva pošiljka, ki bo dopolnila to, ki smo jo dobili včeraj, bo prišla že naslednji teden. In vsaka pošiljka bo okrepila naše možnosti v spopadu z epidemijo. Naj povem še to, da je cepivo, ki smo ga začeli uporabljati, pa tudi cepivo, ki je na poti in bo odobreno v začetku januarja, in v veliki meri v prvih odmerkih tudi že razdeljeno po Evropi v januarju. Rezultat naporov znanosti, pa tudi odločevalcev v Evropi, delamo v Ameriki, cepivo, ki ga uporabljamo, je bilo proizvedeno v tem prostoru. Ni bilo proizvedeno niti na Kitajskem, niti v Rusiji, niti v Afriki. Zdaj, kar pač veliko pove, ne samo o tem, kdo je prvi, ne samo o tem, kdo uporablja določeno cepivo za takšno ali pa drugačno promocijo, ampak predvsem je to poved o standardih. Se pravi, ko gre za tako pomembne stvari, od katerih je odvisno življenje, ne gre samo za to, kdo bo prvi, gre tudi za to, kdo bo varen, gre tudi za to, komu zaupamo in gre seveda tudi za to, da se ob uporabi cepiva ali kakršnih koli podobnih posegov uporabljajo tudi visoki etični standardi. Zdaj, vse to je še vedno Evropska unija, vse to je še vedno zahodna civilizacija in tega se je potrebno zavedati ob različnih izzivih, pred katerimi bomo v prihodnje. Zdaj, ob koncu na izrazim zahvala vsem, ki so v zadnjih dneh in tednih delali na tem, da je danes povsod po Sloveniji mogoče cepiti najbolj ogroženo skupino ljudi. Vsem sodelavcem na Ministrstvu za zdravje, vsem, ki so se v okviru Nacionalnega inštituta za zdravje trudili za to, da vse normalno steče. Stotinam sodelavcev v zdravstvenih domovih, vodstvom
domov za oskrbo starejših. Trenutno smo tukaj pred stavbo največjega v državi, ne, kjer so imeli zelo veliki izziv v času epidemije, s katerim so se hrabro spopadali in se zato gospodu direktorju tudi zahvaljujem. Čestitke tudi za pogumne oskrbovance, ki so se danes med prvimi tukaj cepili. Videli so, da se vsi dobro počutijo in prepričan sem, da bo danes delo mogoče še jutri in pojutrišnjem, ker cepivo, ki je bilo raztopljeno, je možno uporabljati 4 dni, da bo pocepljeno, da bodo pocepljeni vsi, ki v domovih za starejše in podobnih institucijah, kjer je grožnja koronavirusa največja, doslej COVID-a pač še niso preboleli. Začenja se danes tudi delno cepljenje v zdravstvenih institucijah, o tem pa nekaj več kasneje, ker je to tudi zelo pomembno. Zdaj, ker smo že pred največjim domom za oskrbo starejših v državi, naj povem še to, da je bil spopad z epidemijo in deloma bo tudi še v prihodnjih tednih v naši državi dodatno otežen zaradi tega, ker v oskrbo starejših v zadnjih 15 letih prav veliko nismo vlagali. In naj iz tega potegnemo navek tudi za prihodnje, da je pač treba javna sredstva usmeriti, kjer so najbolj potrebna. Ni sprejemljivo, da v 15 letih nismo zgradili nobenega novega doma in relativno malo izboljšali standard v obstoječih. Če bile kapacitete večje, če bi bil standard večji, bi bile seveda tudi žrtve epidemije v tem sektorju družbe lahko bistveno manjše. Torej, upam, da bomo iz tega vzeli nauk. Vlada bo naredila vse, da bodo prihodnje vlaganja v oskrbo starejših bistveno večja. Zato smo zagotovili tudi velik del sredstev iz evropskih skladov za naslednja leta, računamo pa seveda tudi na velik posluh lokalnih skupnosti. Še kako vprašanje? Vprašanje je, da se boste tudi sami cepili, pa drugič imeli ste slabo stanje v domovih starejših, ko vseeno je država v trenutnih razmerah nudila zadostno podporo domovom starejših in upravo? Torej, kot sem že velikokrat pojasnil, se bom cepil takoj, kot bom na vrsti. Zdaj, dokler je v državi nekaj tisoč odmerkov cepiva, je cepljenje velik privilegij. To je tudi cepivo, ki se ga ne da kupiti. Ne. In je zelo prav, da tukaj upoštevamo vrstni red, kakršnega je soglasno določila stroka, ne samo pri nas, ampak praktično v celotni Evropski uniji. Zdaj, ko gre za stanje v domovih za oskrbo starejših, lahko primerjamo situacijo v pomladnem delu epidemije in situacijo, s katero smo bili soočeni v drugem valu. Zdaj, spomladi je bilo teh okužb v nekaterih domovih sicer veliko, ampak je bilo teh domov malo. V bistvu je manj kot 10% vseh teh domov doživelo resen napad korone. In zaradi tega je bilo možno z državne strani z intervencijami tem domovom pomagati. Zdaj, v drugem valu je bila večina domov napadena praktično istočasno v razmaku nekaj dni oziroma tednov in ta intervencija enostavno ni bila več mogoča, ker teh kapacitet enostavno ni in je bilo potem od različnih faktorjev, predvsem pa od določenih slučajev pa tudi reakcije vodstva, lokalnih skupnosti, vsega tistega, kar je itak v običajnih razmerah na razpolago odvisno. Zdaj, kako hitro so se lahko z to grožnjo spopadli. In kot že rečeno, tukaj se vidi tisti manko, ki ga nismo pridelali v nekaj mesecih, ampak v zadnjih 15 letih. Zdaj, če pogledamo statistiko, vidimo, da trenutno od vseh domov za oskrbo starejših
je samo eden, ki še nima okužbe. Ne? Samo eden, ki v celotni epidemiji ni imel okuženega nobenega oskrbovanca, vsi ostali pa so se s to epidemijo spopadli, ne? Predvsem v drugem valu in tukaj enostavno ni bilo rezerv, s katerim bi lahko vsem istočasno pomagali. In to je tisti nauk za prihodnost, o katerem sem prej govoril. Prosim. Verjamete, da je stanje duha med državljani dovolj dobro, da bomo zmožni doseči 60%? Zdaj, po tem, kar pravi stroka, ne samo naša, ampak tudi evropska, potrebujemo 7% precepljenost. In to ne samo v Sloveniji, ampak v celotni Evropi, ker ko bodo meje popolnoma odprte, ne, smo odvisni tudi od drugih. Ne. Tako da govorimo o evropskem projektu, govorimo o potrebi po sodelovanju tudi, bom rekel, izven državnih meja. In zdaj trenutno, po naši oceni, Slovenija ni med tistimi državami, kjer bi bil ta problem največji. Ne. Jaz mislim, da je pripravljeno za cepljenje v Sloveniji relativno velika. Da je zelo pomembno, da je velika tudi v teh najbolj izpostavljenih kategorijah in da verjamem, da bo potem, ko bodo učinki cepiva neposredno vidni tudi v okolici, kjer živimo, ta pripravljenost še bistveno večja. Torej, trenutno jaz mislim, da to nima veze z takšnim ali pa drugačnim političnim prepričanjem, ampak gre enostavno za vprašanje zdravega razuma in tudi seveda zaupanje v znanost, ker bo sem prepričan, da smo Slovenci med bolj racionalnimi narodi. Če neč vprašanj? Začetek moram imeti masko čez nos, še nekaj časa, to za hec. Zdaj, kar se tiče učinka cepiva, ki bo neposredno ne, že vplival na naše vsakdanje življenje, se pravi na možnost sproščanja ukrepov, odprtja različnih dejavnosti in tako naprej, ni vse odvisno od Pfizerja in pač od odmerkov, ki jih dobijamo od tega skupnega evropskega naročila, ampak tudi od tistih, ki, za katere vemo, da bodo kmalo odobreni, to so Moderna. In saj še dvoje cepiv je na dobri poti, da bo v januarju ali v februarju lahko že razdeljeno po državah članicah Evropske unije. Kakšne pa bodo te količine, pa v tem trenutku ni še dovolj natančnih podatkov. Ne, v vsakem primeru pa računamo, da lahko tam proti koncu februarja, če bodo napovedi vsaj realno, vsaj približno realno takšne, kot so, glede dobave obstoječih cepiv in odobritve novih, računamo, ne, da bo samo zaradi cepljenja možno sproščati številne ukrepe, med drugim tudi promet preko notranjih meja Evropske unije. Bo pa določene zapore tudi potem, ko bo v Evropi situacija zaradi cepljenja bistveno boljša, potrebno ohraniti na znanih mejah. Ne. Tukaj pa že naprej povem, da je naša skupna dolžnost kot Evropejcev, pa tudi Slovencev, da del teh količin cepiva, ki smo jih rezervirali, ne, potem, ko bomo mi izven najhujšega, solidarnostno namenimo tudi za druge. Ne. Predvsem za soseščino Evropske unije, ker je to ne nazadnje ne samo vprašanje naše solidarnosti, ampak tudi našega interesa.